Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moj dragi, kako kaj danes uživate svoje življenje na polno, ste to, kdo ste v resnici. Danes je vaš dan, da zasijete v vsej svoji lepoti, da ste to, kdo ste, da ste v polnosti pristni in srečni in zadovoljni. Danes pa seveda beremo skupaj knjigo Tečaj čudežev. Pa poglejmo, katera lekcija je danes. 93. lekcija. V meni prebivajo luč, radost in mir. Ti, ki misliš, da si domovanje zla, teme in greha, verjameš, da bi vsakogar, ki bi videl tvojo resnico, ta tako odbila, da bi odskočil od tebe kot od strupene kače. Misliš, da bi te, če bi se ti razkrila resnica v tebi, zajela taka groza, da bi si kar sam hitro pomagal v smrt z lastno roko. Saj potem, ko bi ti to resnico enkrat videl, ne bi mogel več živeti. To so tako utrjena verovanja, da ti je težko pomagati, da bi uvidel, da nimajo prav nobene osnove. Da si delal napake, je očitno. Glede na to, kar zdaj verjameš, pa drži tudi, da si iskal rešitev na čudne načine, da si bil prevaran in da si sam varal, prestrašen od neumnih fantazij in podivjanih sanj in se tako uklanjal malikom, narejenim iz prahu. Danes bova vse to podvomila, vendar ne stališča tega, kar misliš, ampak s tako drugačne referenčne točke, da takšne prazne misli ne bodo imele nobenega pomena več. Te misli niso v skladu z Božjo voljo in teh čudnih verovanj on ne deli s teboj. Že to dokazuje, da so napačna, vendar jih ti še ne zaznavaš kot takih. Zakaj ne bi bil prestrašen ob zagotovilu, da se vse zlo, za katerega misliš, da si ga povzročil, nikoli ni zgodilo, da vsi tvoji grehi niso nič, da si tako čist in svet, kot si bil ustvarjen in da v tebi prebivajo luč in radost in mir. Tvoja podoba samega sebe se ne more opirati Božji volji. Ti misliš, da je to smrt, vendar je to življenje. Ti misliš, da si tako uničen, vendar si tako rešen. Jaz, ki si ga naredil, ni Božji sin, zato sploh ne obstaja. In tako vse, kar dozdevno stori in misli, ne pomeni ničesar. Ni niti slab, niti dober, je samo neresničen in nič drugega. Ne bojuje se z Božjim sinom, ne more ga raniti, niti napasti njegovega miru. In ne spremeni stvarstva, pa tudi večne, brez grešnosti ni ponižal v greh, ljubezni pa ne v sovraštvo. Kakšno moč sploh lahko ima ta jaz, ki si ga naredil, ko pa bi rad nasprotoval Božji volji? Tvojo brezgrešnost je zagotovil Bog. To je treba neštetokrat ponoviti, vse dokler tega končno ne sprejmeš. To je res. Tvojo brezgrešnost je zagotovil Bog. Nič se je ne more dotakniti ali spremeniti, kar je Bog ustvaril kot večno. Jaz, ki si ga naredil, zloben in poln greha, ne pomeni nič. Tvojo brezgrešnost je zagotovil Bog in v tebi prebivajo luč, radost in mir. Rešitev zahteva sprejetje ene same misli. Si, kot te je ustvaril Bog, ne pa to, kar si naredil iz sebe, karkoli zlobnega že misliš, da si naredil. Si, kot te je ustvaril Bog. Kakršnekoli napake si že naredil, tvoja resničnost ostaja nespremenjena. Stvarjenje je večno in nespremenljivo. Tvojo brezgrešnost zagotavlja Bog. Ti si in boš vedno natanko tak, kot si bil ustvarjen. V tebi prebivajo luč in radost in mir, ker jih je tja postavil Bog. Današnje daljše vadbe, ki bi bile najbolj koristne, prvih 5 minut vsake ure, začni z izjavo resnice o svojem stvarjenju. V meni prebivajo luč, radost in mir. Mojo brezgrešnost je zagotovil Bog. Nato odloži svoje neumne samopodobe in v ostanku vadbenega obdobja poskusi izkusiti to,
kar ti je dal Bog, ne pa tega, kar si si odredil sam. Si, kar je ustvaril Bog, ali pa to, kar si naredil ti sam. En jaz je resničen, drugega pa sploh ni. Poskusi izkusiti enotno svojega enega jaza. Poskusi spoštovati njegovo svetost in ljubezen, iz katere je bil ustvarjen. Ne poskušaj se mešavati v jaz, ki ga je Bog ustvaril kot tebe. In njegovega veličastva ne skrivaj za neznatnimi maliki zla in grešnosti, ki si jih naredil, da bi ga nadomestil. Naj pride na svoje, tu si, to si ti. In ker je tako, v tebi prebivajo luč, radost in mir. Morda teh vaj nisi voljan, ali celo nisi sposoben vaditi prvih 5 minut vsake ure. Kljub temu to vse eno poskusi, kadar le lahko, vsaj naslednjih misli ne pozabi ponoviti vsako uro. V meni prebivajo luč, radost in mir. Mojo brezgrešnost je zagotovil Bog. Na to poskusi vsaj kakšno minuto zaprtimi očmi prepoznavati, da je to izjava resnice o tebi. Če se znajdeš v položaju, ki te dozdevno vznemirja, iluzijo strahu takoj razblini tako, da ponoviš te misli. Če si v skušnjavi, da bi se na kogarkoli razjezil, mu tiho povej. V tebi prebivajo luč, radost in mir. Tvojo brezgrešnost je zagotovil Bog. Danes lahko narediš mnogo za rešitev sveta. Danes lahko narediš mnogo za to, da se približaš vlogi, ki ti jo je v rešitvi dodelil Bog. In danes lahko narediš mnogo za to, da v svoj um pripelješ gotovost, da je današnja ideja resnična. 93. lekcija. V meni prebivajo luč, radost in mir. Tako, to je bila današnja lekcija. Uživajte to, da ste, bodite to, da ste z vsem srcem. Sijte v vsem svojem sijaju, najlepši ste, točno taki, kot ste. Čudovita, nadijo, čau.